Nekoč v davnih časih, v galaksiji, z 9 gorami in 9 vodami, 3 medgalaktičnimi bifeji in eno prodajalno brisač. Epizoda 35. Vstajenje nebohodca. Imperij je razposlal svoje agente, Lorda Igorja, Baba Mitota in Darth Harlamova v Cineplex Kranj, kjer so si med prvimi v Sloveniji ogledali zaključek Skywalker sage. Tam so se srečali z ustanoviteljem in organizatorjem uporniškega festivala Na meji nevidnega, Mitjem Hanom Bosničem in sklenili nenavadno zavezništvo. Skupaj bodo posneli božično epizodo podcasta Obot in uravnotežili silo. Ljudje in ljudine, poslušate Obot, 35. epizodo podcasta Zima podaje, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, poslušamo serije, filme in risanke vseh žanrov od F do Z. Obot, od Babu Frika osebni droidi smo, tako kot vedno, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in moja malenkost Aljoša Harlamov. In ker je veseli december in ker je tole posebna specialna izvenserijska veselo-decembrska božična epizoda, je z nami, tako kot ste najbrž že izluščili iz dodatnega intra, eden od ustanoviteljev in organizatorjev festivala Na meji nevidnega, Mitja Bosnič. Živijo, Mitja. Leto je krog, to verjetno pomeni, da ste malo pogledali nazaj, kako je bilo za vas Na meji nevidnega leto? Ja, zelo uspešno, zelo smo zadovoljni s tem, kaj se je vse skupaj dogajalo, v bistvu ne samo Na meji nevidnega, ampak cela. Ja, zdaj ste tudi malo tako, tudi čez leto ste malo bolj aktivni, kot včasih se meni zdi. Ja, malo bolj se pojavljamo na nekih dogodkih, pa nasplošno, v bistvu se mi zdi, nismo več edini akterji, ki se na tem področju trudimo in se mi zdi super, no, da se cela scena malo razvija in se zelo veselimo. Super. Kaj pa to pomeni, a že, mislim, vseeno je septembra delate, ne? Vedno mešam z novembrom, s knjižnim sejmom. Septembra delate, že gledate kaj naprej, že imate kakšne načrte, vseeno je to velik projekt, no? Ja, seveda, v bistvu smo ravno prejšnji teden rezervirali. Že kar gospodarsko se višče, se pravi, že veš datum. Lahko vam ekskluzivno povem. Obot živi za ekskluzive. Torej, 19. september bo datum, Na meji nevidnega 2020, se pa selimo v večjo dvorano, gremo v kupolo, kar bo velik korak naprej, predvsem z vidika kisika. Ja. Tega, no, to nam je v bistvu manjka. Manjkanje kisika ni bilo fajn. Tako da, ja, gremo v večjo dvorano, seveda veliki izzivi pride s tem, ampak tudi veliko priložnosti in se zelo veselimo. No, Super. Skratka, 35. epizoda, ki jo posvečamo, kot smo obljubili, najbolj božičnemu filmu ever, filmu Star Wars Episode 9, The Rise of the Skywalker, ali v slovenščini Vzpon Skywalkerja, oziroma prosto po obodovsko Medzvezdne vojne, Vstajenje nebohodca. Ter, in to je zelo pomemben dodatek, seriji The Mandalorian, oziroma prvim 7. delom serije, ker še ni končana, medtem ko to snemamo, medtem ko vi to poslušate, še čakamo zadnjo epizodo te serije, veliki zaključek The Mandalorian, ampak nekaj bomo vseeno povedali tudi o njem. Preden pa se obojega lotimo, opozorilo, ta epizoda bo spet vsebovala kvarnike, če filma ali serije še niste gledali, pač ne morete poslušati. Žal mi je, ne. Ne sem rekel, ne. Nehajte poslušati zdaj, ustavite epizodo, odložite slušalke, spravite se iz banje, vlite vino v tok, fertik je, nehajte. Res, ker ne bomo spet poslušali smrt, pokvarili ste mi ogled filma, bili ste pošteno opozorjeni. Zdaj pa intro. Živijo, to je božična epizoda, mi smo zelo božično, Prešerno razposajeni, to sem mislil, v krogu smo danes sedimo, Mitja Bosnič je naš gost in pogovarjali se bomo pač o filmu, ki ga najbrž ste ga videli, če poslušate tale podcast, ste gotovo na tekočem z takimi velikimi zadevami, kot vendarle je nov Star Wars film. Jaz bi mogoče zdaj, preden začnemo, povedal sem,
to, da se meni zdela da je ta bila predpremiera v Kranju, ki smo jo doživeli, ena najbolj nenavadnih izkušenj mojega lifea, pa zaradi vse te procedure, skozi katero greš, skratka, dobiš neko vrečko, v katero naj bi dal telefon, ob strani stojijo varnostniki in te gledajo, da ne uporabljaš telefona med filmom. In če sem jaz prav razumel, pač poanto tega, ni to zato, ker bi ljudje snemali v kinu, oziroma ni to prednostna, seveda pazijo tudi to, ampak bolj zato, da ne bi ljudje spoilali med ogledom filma. Ne, zato da ne bi snimali. V bistvu oni ti rečejo, da ne spoilati, koliko boš prišel z dvorane ali kakorkoli, ne, da še zadrži kak dan zase, ampak tele ljudje so tam varnostniki zato, da ne bi snimali. To je na vseh teh predpremierah. Ampak, a je to še ful pogosto? Ljudje še ful, mislim... Jaz sem videl na Twitterih par fotk direktno iz filma ven, no. Mislim, je to že tak sreda, četrtek, no, je zelo zgodaj folk, mislim, predvsem Američani se grejo to, no, da so že neko fotko šklocili, ne vem, tam le imaš že imaš videe zunaj, v bistvu, kao, ja, to so detajli, ki si jih zgrešil v gledanju filma, veš, tako da vem. Ampak dobro, to bi še razumel, ampak prav, da bi nekdo, jaz mislim, da bolj tako, da bi piratiziral. Tudi piratizirajo se filmi še vedno na te, da se v dvorani posnamejo. To je nekaj, kar pač hočejo preprečiti in v bistvu studio zahteva, to ni distributerjeva ali kinooperaterjeva naloga in tudi je dostkrat pri teh novinarskih in oglednih prav to problem bil, da jih ni več, ker bi morali varnostnike po novem za njih najemati. Ker so pač toliko poostrili, tako da je to pol rajš naredil en tak velik ekskluzivni event, pa imajo takrat varnostnike, ker mislim vseeno stane, da imaš ti kaj 4 ljudi, da stojijo pri miru 3 ure. Čeprav moja teorija je, ne, so s njim nimajo night goggles. Ne vem, kaj so imeli, neki so imeli. Nekdo je imel. Ja, meni se ni zdelo, da so imeli night goggles. Čisto normalno, da se ja, moja temna teorija je, da pač Disney Empire, kot je spremljal odzive, kaj folk gleda, veš, kako na platno. Lej, tukaj v tem kadru gleda tale. Misliš, to je bilo sicer full advanced. Samo to obstaja, veš. Ja, se verjamem. Takšne študije obstajajo. Ampak ne delajo tega na predpremierju. No, pa mislim tako, ampak tudi, da snemaš 3D filma, to sploh gre, mislim, ne slabša. No, ne bi se čist nič videl. Ja, razen če imaš tako Seinfelda, veš, kot neke bootleg dela, kao 2 kamere. Ok, mislim, dobro. Skratka, to mi je bilo malo smešno in... Ja. Je pa še nekaj treba reči, da ni čist brez razloga, ne? Ker nekoč smo imeli v kinu predpremiere Igre prestolov, torej tisti dan, oziroma en dan zelo prednje prišlo na HBO, je HBO organiziral projekcijo in potem en butl posnel. In od takrat HBO več tega nima in smo si sami krivi. Zato ne moramo imeti lepih stvari. In tudi pač je varnost poostrena, ker pač se ne moramo zgovarjati, da mi nismo v regiji, kjer se ful piratizira ali karkoli. Ne, mi smo v Evropi. Ne, nismo. Kar z tega tiče. Ja, to. Ok. Ampak, a ti dogaja to, da ti ljudje gledajo, ko gledaš film? Mislim, da bomo preskočili to, ker nimamo več časa, pul se nam mudi na oskih tirih, da ne zvozimo. Dajmo, Igor, ti si pripravil en sinopsis za vse poslušalce, ki filma niso videli, pa ga ne bojo očitno gledali, ker to poslušajo. Bolj za one, ki so že pozabili, ker so... Kako bi lahko pozabil ta izjemen film? Igor, skratka, sinopsis, napisal si to, kar celo, daj povej. Spon Skywalkerja, oziroma če ko začnemo s kvarniki Skywalkerke, je... Prvi kvarnik. Ja. Je, kot rečeno, 9. in bojda zadnji film v seriji klanov Skywalker, zaključek 3. trilogije. Zgodba se nadaljuje nekaj časa po dogodkih poslednjega jedija, uporniki so se regrupirali, Kylo Ren pa je na lovu za sledmi Dartha Sidiousa oziroma Imperatorja, ki se je pojavil. Kar mimo grede zvemo v uvodnih letečih napisih in potem je kar naenkrat on glavni instigator dogajanja. Mogoče je začetek nekoliko pretirano pospešen, ampak je akcija lepo posneta.
Medtem pa Rey trenira z Lejo in se je Kylo vsiljuje v misli in pol so že na misiji in morajo najti piramidni kompas. Kaj, imamo kako drugo ime za to? Holokron. Kak? Holokron je to. Piramidni kompas. Piramidni kompas se bolj sliši. Egipčanske izdelave. Ja. In preden se dobro obrnemo, si že Kylo in Rey tepeta in iz njene roke nenadoma švignejo strele in če je bilo kaj dvoma do te točke, da ne bo tale JJ spremenil zgodbe, ki jo je Ryan Johnson nastavil, je jasno, da kdo so Reyni starši oziroma klan njen. Chewie umre, ampak ne umre, kar je motiv, ki se kar ponavlja in najbrž so si vzeli, ker tale Luke Skywalker reče v prejšnjem filmu, da nihče ne umre prav zares, ne, tako tu je kar dobesedno to, ne. Stvari se zgodijo, ki pripeljajo protagonista vedno k novim spopadom, super koreografije, eksotične razgibane lokacije in potem se spopadete s Sidiousom, ki trpi za sindromom multiple zlobnosti, saj ima med spopadom razloži načrtene 3-krat, vsakič malo drugače. Na koncu pa ga ubijeta, si izmenjata življenjsko energijo, kot da sta telefona na brežično polnjenje in potem si Rey vzeme gap year, v jediciranju pa gre na Tatooine. In to je konc. V drugih nitih zgodbe pa zmanjka Carrie Fisher footage in potem mora Leia umreti. Pol prevzame uporništvo, ima inspiracijski govor, Lando pride zraven. Na koncu se dve punci v ozadju poljubita, da imaš tole Poe and Finn romanca, Fanny, pridejo do vse neki gay action not. In potem, ja. Temu se samo vrlo to ba čisto pogrilo. Ja, Rey pa Kylo se kušneta, to je edina romanca dejansko. Finn pa hoče Rey nekaj povedati, ampak do konca ni jasno kaj. Cel taj sumiš, da je to, da je zaljubljen v njo, ali pa mogoče, da je zaljubljen v Poa. In tukaj sem zaključil opis, nikoli ne bomo izvedli in potem sem zvedel, da je J.J. Abrams pol povedal, ker je mu bilo jasno, da v filmu ni tega znal razložiti in sicer je razložil, da je občutljiv. Ne, Finn hotel njej povedati, da he's also strong with the force. Ja, občutljiv. Ja, to. In to je... To je hotel povedati. To je hotel povedati. Kakšen seksi nagor. Beba, jaz sem sile. Veš, kaj sem pa jaz mislil, Rej, nekaj ti malo zbojati, kaj pa Disney bo kapitaliziral na tem vprašanju. Ja, torej, to se zgodi v filmu. To je bil zelo bliskovit. Zabaven recap, dragi Igor. Tako kot smo zdaj videli. Zabaven in bliskovit je kar dober povzetek filma. Prva točka je bila o primeri, druga točka je bila povzetek zgodbe, vse imamo, zdaj smo pa pri tretji točki. Zdaj me zanima, kaj vi menite, da sem pozabil izpostaviti, kaj so bili taki ključni dogodki, ki so vam najbolj ostali v spominu. Pa mogoče Mitja, ki si gost, da še tebi dam sploh dogovora. Prav pozabil, meni se zdi, da je to kar lep povzetek, no. To, da se vsi vračajo, ne, to je ena kar zanimiva točka. Še zmeri nimamo nobenega character developmenta za Rey, kar je po moje kar problem, no. Imamo pa v bistvu nek development drugih likov, kar pa se mi zdelo v bistvu kar posrečeno. Težko bi zdaj izpostavil neke točke, ki se bi mi zdele bolj tako pomembne, no, ampak bomo po moje bolj nekako malo bolj organsko prišli do tega. Kjera scena pa je tebi tak najbolj ostala v spominu med ogledom? Najbolj ostala v spominu, mogoče Palpatine s svojimi strelami. Scena se mi sicer ne zdi zelo dobra, no, ampak mi je pa definitivno ostala v spominu zaradi tega, no. Najbolj ostala v spominu v bistvu prav scena, ki me presenetila, pa ne da sem iskal ali pa pričakoval, ampak trening z Luko in Leom. Njun trening, ta čist hiter shot, ki nekako da noter potem kamenček v mozaik, zakaj Rey govori master, ne. Potom, to mi je bilo tako, ja, ok. Pa zakaj je ona tam kar sposobna plavati po vesolju? Ne, to mi je bilo logično, v bistvu, da, ja, mislim, dati odgovor na to, zakaj ona je sposobna, pa se je vseeno Skywalker, ne. In očitno, ker je tako zdaj v tej sagi je ful pomembna, ta Blood and Honor varianta. Sem je Skywalker, ne Universe Walker. Ja, vem, ja, ampak mislim, ta scena je bila meni, če se zaspomnim, no. Kot fanom je bila tako, oh yes, of course she is. Ja, to je res lep detajl bil, eden od redkih.
Je pa veliko enega tašnega fanservisa, ki se mi zdi, da je bil kar v redu. Posrečeni trenutki. Recimo Han pa Kylo, no. To mi je ta scena mi je bila presenetljivo dobro speljana. Men tudi. Predvsem zato, ker vem, da bi mogla Leia biti tam na tem mestu. Ne? Nekako je bilo vse postavljeno, že da bi Leia bila, ampak pač žal niso mogli okrog tega njene res predčasne smrti, ne? Da so potem super speljali. No? Tudi Ala Vera Harrison Fordu, ki je že 100-krat rekel, ne grem se več tega, pa je vseeno prišel. No? Pa je bil dober, ne? Ja. Ne zgleda zdolgočaseno, ker pri njemu je to ful problem, da ko vidiš, da si njemu ne da, se njemu res ne da. Ja. Pa lahko je ponovil svoj ikonični stavek, I know. To. Zelo se mi je dopadlo, no? Tako se mi zdi, da... Še en Reddit klukica. Ja. Se mi zelo... Ja, jaz moram reči, da meni je bila ta scena s tem mrtvo zvezdo smrti pač zelo fina. No? Pa posebej tako, tam so bili, kar je pač tle v tem filmu, kar se vidi, pa kar bomo pol mogoče pri Mandalorianu rekli, pač eno delo, ki je tle vloženo v to, da se ti počutiš na tem svetu kot doma, pa da ti je tako, wow, ta svet je noro. Ne? Meni je bila vsa ta scena s temi valovi, s tem morjem tam, pa kako ta zvezda pač zdaj razpadla, zgleda tam notri, mi je bila super. Tako da, ljudje, ki so delali pač ta film, vizualne efekte in vse to pokrajino. Tehnično, brez. Ja, tehnično je nor film. No? Ja. Če smem tole glede valov, ne? Zdaj ne vem, koliko naših poslušalcev, vem, da je tukaj prisotni, mislim, da ni nihče gledal Ledeno kraljestvo 2, ne? Ampak dejansko je identična scena v tem filmu, kjer se glavna junakinja mora spopasti z valovi, ona tam uporabi svoj superpower, ki je pač to, da zamrzne valove in proba surfati prek tega ali whatever, ampak ja, prav tak enako je in je weird, ker filma sta prišla kaj mesec na razen ven, ne? In z istega studija in so na eni test screeningu rekli, po mojem, ok. Ja, ni zelo veliko prekrivne publike, ne, mislim, tako primarni publiki nista po mojem prekrivni. Ja, razen Igor. No. Ne, vseeno imaš ogromno, Frozen 2 bodo vsi šli gledati, ki so odraščali s tem, ne? Kar pomeni, vsi, ki so film je 6 let star. Ja, že 6 let. Ne, 6 let je od prvega, ne? Ja, zato pa meni je bilo čudno, ko mi rečeš, da se odrašča, ker se mi zdi, da tako Frozen. Ja, to pomeni, da vsi recimo, ki so do 16, ne? So videli. So videli, ne? Zdaj pa Star Wars pa grejo gledati otroci od 9, po mojem lahko, ne? Tega. Ja, še mlajši. Rogue One, po mojem, malo kasneje, ampak vse ostali Star Wars lahko pa so... ker sem en lezbični poljub, že od 9 dalje. Snappy. Ja. Skratka, jaz sem se sicer prej že z Mitjem, midva so se malo pogovarjala prej, tudi Mita je bil tle, pač zelo se mi zdi zanimivo, mi smo, ko smo šli s kina, jaz mislim, da je bila kar ena taka tišina, se meni zdela, ker za pred premiero ekskluzivno in ne vem kaj, je nisem pričakoval v resnici, se mi je zdelo pač, da vsaj nekdo, da bojo ljudje vsem nadušeni, pa se mi je zdelo, da je bilo neko razpoloženje, nasploh manjše razočaranje. Ti si zdaj rekel, midva so se pogovarjali prej že nekaj, da si rekel, da nisi tok razočaran. Zdaj pa bo to zanimiva stvar. Mi smo mislili, sam da publiki še to povem, mi smo mislili, da še Hano Stupica tukaj med. Hana, če poslušaš, če si prvič ozdravela, drugič film že videla in tretjič zdaj končno poslušaš, živijo, pogrešamo te. Ampak hoteli smo tle med ravno zato, ker se je Mito hotel spopasti s sabo. Nisem se hotel spopasti. Cel teden je porusil svoj lightsaber. Čudovito. Ampak zdaj boste pač lightsabere približali z Mitjem. Smem vprašati, kak brusiš lightsaber na mesečini? Nočeš vedeti. Skratka, Mitja, mogoče nam začnemo s tem, zakaj tebi bil film recimo všeč, pa mogoče vsej, ita bomo malo skakali z tega, ne, dajmo že malo kontekstualizirati znotraj celotne trilogije, ne. Mitja. Ja, meni je bil v bistvu film všeč iz podobnih razlogov, kot mi je bila všeč 7-ka, ker se mi zdi, da ujame en feeling Star Warsa. Jaz mogoče pri Star Warsu, čisto za kontekst, jaz sem veliko tudi prebral knjig, no, in tega in ne pričakujem prav zelo tako nekih kompleksnih dobrih zgodb, mogoče, no. To je še kar žalostno, ampak ok. Ja, po ne vem, 60 knjigah obupaš, ne. Ampak tako za mene Star Wars v bistvu neka opera,
kaj drugega in v bistvu v tem kontekstu pričakujem od filma, da me pač vrne v eno to nostalgijo, predvsem nostalgijo, ne vem, 4-5, recimo, ki pa potem tudi recimo trojka, teh filmov, ki se mi zdi najbolj mogoče vjamejo ta spirit, vsaj za mene. In iz tega vidika se mi zdi, da je 7 odlično ujela in 9 podobno. No, tako kot je Aljoša omenil, recimo, tem, kaj je Death Star padel, meni je otvoritev 7 fantastična, s tistim Star Destroyerjem, pa Rey, ki se tam spušča, pa ki se pele, pa tistim Walkerjem. To, meni se zdi to fantastično in se mi zdi, da so tukaj veliko tega zelo dobro ujeli. V Mandalorianu mogoče še boljš, no, ampak iz tega vidika to mi je bilo super in jaz sem bil nad 8 izredno razočaran in se mi je zdel, da so v bistvu zdaj reševali, kar se je dal rešiti in se mi zdi, da je tako nekako zdaj v bistvu J.J. probal v 7 in 9 spraviti za 3 filme zgodbe in to ima nekako potlačil na hiter naredil in se mi zdi, da pač v tem kontekstu se mi zdi, da je as good as it could get, pač da to je to, kot sem si jaz želel od tega filma. Kaj pa je v 8 te motlo? Motlo me je, v bistvu se mi zdi, da je 8 posneta na način Igre prestolov, v bistvu nek subvert expectations, da v bistvu vse, kar je bilo nastavljeno v 7 je v 8 porušeno. Imamo ta build-up do Luka, pa je porušen, pa imamo build-up do Reynih staršev, pa je porušen. Pa imamo v bistvu veččas, pa imamo build-up Snowka, pa je porušen. In se mi zdi, da v bistvu na koncu 8 nimaš bolj manj nič tega, kar smo nekako gradili, recimo. To je ena stvar, druga stvar je cel tist subplot s planetom, ki ne vem, kaj tam, ki so neka mele, ki se preganjajo okrog, pa tisto se mi zdi popolnoma irelevantno. Jaz sem razmišljal, tam lahko 1 uro filma odrežeš ven, ker se vrnejo na popolnoma isto točko, nobenega character developmenta nismo videli, character development je bil, ni bil plot development. Mislim, mogoče za Rose pa za Fina, ker nista niti... Rose pa Fin se konkretno jo to spremeni, no, ampak... Kar sicer v naslednjem filmu pa pozabimo. Ampak to je po mojem zato, ker pač Rose res ni bila nekako priljubljena med publiko in so jo porezali ven, no. Torej, to v bistvu in se mi zdi, plot developmenta pa sploh ni in pridemo nazaj na isto točko. Ampak sam tako, če te smem prekiniti, tudi v tem filmu grejo na en planet, kjer spet nimaš nič, razen da pol tam sreča to svojo Kerry Russell, pač kako je že ime, sem že malo pozabil. Tle nekje imamo vse napisane, tako da, Zori Bliss. A criminal and an old friend of Poe's, ker pač imamo ta kliše, midva se od nekod poznava, imava pred zgodbo, nič ne bova povedala, samo bits and pieces, to, da boste začutili to neverjetno seksualno kemijo med nama, ki jo je blazno težko z nekom, ki ima čelado skozi na glavi, kar opažam pri Mandalorianu, čeprav pri Mandalorianu to uspeva. Hočem to povedati, no tudi tam ni bilo ne vem kaj dost, razen tega, da smo nekaj dobili še nek dvom v to, v koga je Poe v resnici zaljubljen, ali da očitno ni ne v Fina, ne v Rey, oziroma lahko je tudi v njiju, ampak ima zdaj še nekoga tle, da dajmo pomiriti to seksualno napetost med njimi tremi, da njim na koncu ne bojo, ker če bi ne bilo tega prizora, bi jaz nekoč mislil, orgija. Meni se je zdelo, da bi ta dva dodatna ekstra lika v 9, ki sta vsak propopan Finu in Poe, jaz zgolj, da se da vedeti kao hashtag no homo, veš. Da pač mi smo vsi cool, hetero tle. Plus gledajte, tu imamo 2 punci, ki sta se kušnili. Pa še ene par temnopoltih v galaksiji. Tudi to so hoteli. En je pri Imperiju. Celo en temnopolt je. Pa tudi tako se mi zdi, da dal so noter, zato ker vem, da bojo to kapitalizirali, Miki Miška to zihar kapitalizira, ta backstory, to bo zihar knjiga, serija, ne vem, kaj levo desno, Lando Calrissian bo zato... Zihar je vnukinjak, bojo tudi to kapitalizirali, ker na koncu reče, let's find out where we're from. Ona bi mu mogla odgovoriti, da je to bilo tako zelo erotično. Meni se je zdelo malo Meni bi se zdelo to kar kinky, za vse, ki so postavljeni noter, kao da on reče, let's find out where, let's not. Let's find out where you're from, baby. Se sem samo 3-krat starejši. Pač zdaj, kaj je to v galaksiji šteje? Ne vemo, kako je ona stara. Ona zgleda okrog 30, on pa je prek 70. Čist fin starost se mi je zdelo. Itak je to tako, veš, za neko galaksijo je ful malo medrasnega seksa v resnici, no tako.
Večinoma so ljudje poparjeni med sabo. No, Luke v Osiki malo zlorablja. Tisti res mogoče. No, skratka, slišali smo eno mnenje, pač ker meni je zanimivo, ker vem, da mi trije večinoma delimo ravno obratno mnenje, da bil prejšnji del, ravno zaradi tega, ker je subvertiral ene zadeve, pa ker je tako naredil, ja to bo, ne bo v resnici, ne. Nam je bil zaradi tega bolj všeč. Zdaj pa ta nov je pa res tako, kar si ti rekel, ne. Fani so se uprli enim zadevam in je JJ rekel, ok, ne bomo. Pač dajmo spet nazaj ta fanservice. Ker meni malo tako, jaz v resnici ne razumem nostalgijo in tudi meni je fino Star Wars gledati, ker si kamul zgledal. In ti je tako, sem v resnici danes, jaz mislim, da rabiš več kot mislim danes. Vedno rabiš malo več kot nostalgijo. Če sem lahko spet apologet Američanov, kot sem že bil prej obtožen. Disneyjev plan je bil, da vsak film neodvisno naredi drug avtor. In prvega naredil JJ, drugega naredil Ryan, tretjega bi pa naj delal Corin Trevorrow, ne? In Cory Trevorrow. In potem, ko je on videl scenarij za Johnsonov Last Jedi, je rekel, da ne more, zato ker njegov scenarij je vseboval Snowka in Luka Skywalkera. Kako so se to zmenili? To so se zelo slabo zmenili. Disney, kot tak, mislim, ta imperij, to nek, tak, jaz si več čas predstavljam, da to so te lovke, ki vse kontrolirajo. Rowan Johnson posname film, kada oni... In hkrati, ne? Film, kad noben ne ve, kaj se dogaja. Pri Solotu so ona dva šli odpustiti, karkoli bi ona dva dala ven, bi bilo bolj kot to, kar so na koncu skupaj spakljali, ne? No, skratka, Colin je potem rekel, da ne more dokončati, plus najbrž so videli njegov film Book of Henry, pa so rekli, res je, ne moreš dokončati Adija. Kakšna mini kritika. In potem so ponudili najprej Ryanu, da naj on dokonča zgodbo, Ryan pa je rekel, da ne, on bi rad imel nože ven. In je šel snemat Knives Out. In zato so mu potem dali novo trilogijo, ker so res še vedno navdušeni nad tem bili. In edini človek, ki so ga potem uspeli najti, ki bi znal tole osnutke od Colina združiti z dejanskim filmom v tem cajtu, je bil JJ, ki se je pa odločil, da dajmo fanservice. On ni imel nobenega načrta na začetku za celo trilogijo. Kar je ful njegov modus operandi za Lost, je on imel za začetek, kak se bo razpletlo skupaj z showrunnerjema, in vedeli so od začetka, kaj bo zadnja scena. In to je to. Tako da tu po mojem je tudi rekel, na koncu bo pa Rey na Tatooinu. Tudi do tja moramo priti karkoli. To sliko očitno moraš odklukati. Ja. No, skratka, ja, meni je tudi bil, in tudi Canto Bight se mi zdi smiseln, zato ker zveš, kak ozadje delovanja galaksije plus v liku, ki ga igra Benicio del Toro, imaš spet še eno subverzijo pričakovanj, vedno je tale, ki jim pomaga, mislim, ni, ne, hkrati je pa ista scena kot v Empire Strikes Back, kjer pride Lando in jih zašije, ne. Tako da je dejansko tisti del pol fanservice, ne. Prvič, ko sem gledal, se mi je Canto Bight zdel malo predolg, ampak ko sem ta film še enkrat pogledal, nedavno mi je pač izdeloval, pa nič se mi ni zdel razvlečen, ne. Moram pa reči, da ne glede na to, koliko v redu so te koreografije spopadov v 9, in jih je res dost in so res cool, pa mislim, da Vojni zvezd nič ne pride blizu onim pretorijskem fajtu. Kak se pa tebi ti zdel? Snoke proti Rey in Kylotu in pretorici. Ja, meni se zdi tisto odlično. Končno, mislim, to smo imeli v bistvu že pri golih imamo te neke Imperial Garde in ki nič ne delajo, končno so neki naredili, sem hvala Boga. Super, ne? Samo zmiga. Končno, zato sem plačan, shit. Ne v trojki, ker zdaj pa mislimo, zdaj pa bo, ne, pa Yoda onga odrine. Ja, se sem potisnil ob steno. Se bomo res dobili glih enega hišnika tam, da je odigral. Ni bilo več denarja neki. Mislim, meni se je pač zdaj v bistvu problem pri 8, ki pa mogoče nasplošno problem pri celi tej trilogiji, je, da malo nekako zanemari
prvih 6 filmov, ker je problem, da tvorijo v bistvu tako, kar v redu zaključeno celoto, ne zgodba Darth Vaderja, oziroma Anakina. In se mi zdi, da tukaj pa nekaj, kar vsi skupaj pozabimo na to, na ta njegov redemption arc, ne, v bistvu ne, če 3 filmih, mislim, do zdaj, na koncu je nekdo omenil, da Darth Vader mogoče pa vse ni bil tako grozen, ne glede na to, da ni bil sem slab. Da ni bil sem slab, glede na to, da ga ima Kylo ves čas za svojega vzornika, kako ga bo popeljal na temno stran, da mu en reče, čakaj, mislim, 6 filmov posnel o tem, kako ni bil, daj poglej, ne. To pa čistekam, to gre meni na živce, ampak mogoče gre to pač v ta Kylo Ren millennial feeling, pač tako, ne bom. Dej bil sem slab. Itak je tako, kar mene pri Star Warsu skozi moti, je pač to, da res pač nihče sebe ne opiše kot The Dark Side. Mislim, še naci niso sebe rekli, mi smo pa The Dark Side. Tleba kar si, ne, mi smo Dark Side, predaj se jezi in zlu v sebi. In sem tako, mislim, kdo to hoče? Pa ne, se ne grejo tega. Edini kekci, ki se to res grejo, je Palpatine, pa tisti oni kekci v njegovi dvoranci tamle, ki se očitno drugega zadovoljujejo. Ne vem, kva tega. Sploh ne vem, kdo so oni temni liki tam noter. Ja, temni liki so. Ne vem, Sith, Acolytes, Kult, whatever. To je za nadaljevanje. To se čist strinjam, da zna Anakinova saga, Anakinov lik zelo pod vprašaj postavi takoj v začetni špice, ja, Palpatine is back, čakaj malo, pizda. Ni bil cel njegov point, da ga ubije. Ja, what the fuck, kaj pa s Prophecy pa to, ne? Mislim, po mojem Anakinov ark to, da reši Luka, ne da to, da ubije, ne? Ja, jaz tudi mislim, da je bolj familija oriented. Jaz pa mislim, da ni to fora Anakina, da smo sploh ta film izignorirali, ampak meni se zdi, da Anakinov ark ni bil, cel cel ga tamle postavljajo, kako ti už prineso ravnovesje, ne? Nazaj v vesta shit, ki smo ga naredili. In on to naredi, Luke mu pomaga, da pride do tega sebe. Anakin, mislim, Darth Vader, ki se potem zopet obrne nazaj v Anakina, to naredi, ko Palpatine fukne dol v jašek. In to je konc. Return of the Jedi ni v Luku, ampak je v Anakinu, ne? Kako se vrne nazaj, on se vrne nazaj. Tako da čisto razumem, da je zdaj mogoče tale nova trilogija malo pod vprašaj postavi tole, ja čakaj, kaj smo se mišli, ne, tamle, ne? No in to se mi zdi v bistvu ta glavni problem v resnici 8-ke, da v bistvu na hajpa v 7-ki, pa na začetku 8-ke nahajpamo Snowka, da imamo novega zlobca, ne, ker ne vem, če ste kaj brali te knjige, v bistvu se več čas dogaja v 4 likih in mislim, hvala Bogu, da smo dobili nekoga novega. Ampak pa, če ga pobiješ, pa kaj boš naredil? Kaj boš naredil v 9-ki, potem, ko si ubil Snowka? Mislim, pri Kylo to hočemo imeti nek redemption arc, verjetno, ne? Torej ne more biti glavni bad guy, vsaj po mojem, pa bi morala biti zgodba dosti bolj kompleksna. Ja. Ampak jaz mislim, ali pa uvesti nekoga novega, kar smo probali do 7-ki, pa očitno ni šlo. Ampak jaz mislim, da je bila poanta 8-ka ravno v tem, da bi Kylo Ren zdaj prevzel in on postal. Pa bi kljub temu lahko imeli redemption, pač da nekdo pride do njega. Zakaj bi ga pa nuco imeti? To je moj trenutni problem za Star Wars. Da se lahko kušnete z moj problem z zadnjo trilogijo je, ker 7-ka je čist rip-off New Hope, pa tega sploh ne zamerim. Razumeš? Pač ok, spostavljaš nov shit, pa to, da ti slikce, kot Abrams dobro dela, kao slikce pobere iz nekega obstoječega sranja, ne, pa reče, mi dajmo to v ta njegov magični box, mystery box, kako že on temu reče, pa gradimo na temo, ne, samo Abrams ne zna niti zaključiti, on nikoli ne bo znal zaključiti, pa konc, jaz sem z njemu zaključil, res, pojď nazaj v mystery box zaradi tega. No, ampak, kaj hoče povedati, meni se zdi zdaj o Star Warsu, predvsem ta huge IP, torej 4 milijarde pa pol vreden IP, ki ga je Lucas prodal, ne? Bistveno več. No, okej. Da imaš story, ki je pomemben, ki je značilen za Star Wars. Pa imaš še v bistvu art, movie. Ne? Ti moraš narediti z tega nekaj koherentnega, nekaj dobrega, nekaj zanimivega. Zdaj pa tako bom rekel, meni osebno, ko sem tudi odraščal, s tem sem špilil, pa zdaj ni nujno, da moja credential z mečem, ne? Ampak hočem samo povedati, da pač, če grem v kino, pa če uživam v zgodbi, bi še rad imel tudi ta art storytellinga na vrhunce. Mislim, da glih 8-ka tukaj zmaga. Medtem ko pa 9-ka je pa čisto povozila za nazaj in to zelo grdo, zelo en rape se je zgodil, se meni zdi. Lej, meni se zdi, da strinjaš ali pa ne strinjaš z 8, ko je Rian Johnson pokazal, da Star Wars zna biti zelo zanimivo čtivo, zelo zanimivo tematsko gledano, pa na likih zgrajeno,
zadevo. Priznam pa, da najbrž ni lahko pobrati tega J.J. Abramsu, mogoče bi kjer drugi režiser to dosti boljše izpeljal, ampak J.J. pa tega ni znal. Pa tudi priznam, Rian Johnson je kar hardcore zaključil, ne? A veš, Luke je mrtev, on ni važen. Vsi imajo silo. Vsi imajo silo, pa dobro, to bi sploh ni problem, jaz ne štekam, zakaj folk se samo kri moraš imeti za neko silo. Že v prequelih imaš v bistvu malo morje mrtvih malih trupelc, ki so tudi imeli silo, ne? Ja. To vsi pozabljajo, očitno, ne, ko se potem pogovarjajo. Anakin je pobil malo morje Force Wilderov. Rian Johnson je meni naredil zelo zanimiv pristop do tega, da je lahko Star Wars nekaj malo bolj zanimivega. Pa ne rečem Game of Thrones, ne rečem, da je nujno biti subverziven. Subverziven je zgolj do storytellinga Star Warsov. Je pa nadgradil same Star Wars, vse za moj senzibilnost. Veš, da na ta način ti še vedno ohraniš, ne bom rekel glik fanservice, ker to smo videli, da pač ni očitno, ker so se vsi to pritoževali, ampak ohraniš pa neko s tem, da ti subvertiraš, ohraniš ti neke ideje originala, ampak se poigra z njimi in fan jih bo še vedno prepoznal. In jaz pač ne razumem, zakaj ti to pač ni dovolj v resnici. No? Zato, ker očitno, jaz mislim, da dost fanov, sicer je zelo grdo, da zdaj slamnatega moža sestavljam tukaj, kdo fan je, ker to je generacijski razpon, je tu 42 let. Dost fanov je zraslo z neko idejo, kaj je Luke, pa kdo je Leia, pa kdo je Darth Vader, pa kaj je temna stran, pa levo desno. In priznam, da če potem Rian Johnsonov film pogledaš, da te mogoče malo zmoti. Po drugi strani bi se pa tudi lahko rekel, pizda, če bi pa to zdaj se nadaljeval, bi lahko Star Wars bil toliko več ali pa bolj zgradil, ker to, kar smo pa zdaj dobili na 9, da se vrnem nazaj, je pa samo predrkavanje enih slikc. Samo slikce si dobil, razumeš? Mislim, itak hiter tempo, ki ga je Abrams zdaj tukaj s tem filmom sproduciral, ne, ta neka brzojavka nazaj, do vseh onih velikih slik, ki smo jih navajeni, pa ki si jih želel videti. Seveda je super videti mečevanje, pa Dart, pa Endor, pa Evoke, pa ne vem, kaj še vse levo desno noter zmetal, ne. Se mi zdi, ja, ampak je tako prazno, tako izprazno, na pol cinično, no, vse meni je bilo, no. Pa ne me ne razumeti, jaz sem užival v filmu. Samo pač, ko sem prišel ven, mi je bilo tako prazno. Vse tako brez emocij, no. Kar je mene najbolj zmotilo pri filmu, pa je tudi del fanservisa, ker je pa najbolj nepotreben del, ker razloži tale punca Finu, da so začutili v sebi nekaj, da niso mogli pobijati in so izstopili Stormtrooperjev. Zato, ker v sklopu lika Fina je to razložiš, upravičiš, zakaj on na začetku pobegnil. In upravičilo rabiš, da je začutil silo v sebi, namesto da je upravičilo zgolj to, da ni hotel pobijati ljudi. Ja, pač ne rabiš imeti nekega nadnaravnega pojava za to, da se odločiš, da ne boš pobijal ljudi. Dejstvo, da mu to razloži ena druga temnopolta, edini drugi temnopolti lik, ne, še Lando je. Mislim, še Lando je, edini novi je pač ono magical nigrotrope potem in je malo tak, okej. Ni potrebe potem sploh. Ja, to je meni tudi bilo malo tako, pač ta nek feeling malo očitno, pač moraš imeti feeling, da pač ne bom pobijal. Ja. Ampak druga stvar, pač kar meni ta film najbolj, mi je pa to, kar je že mi to nekaj omenil, storytelling, ker v tem tudi kar precej slab. Ritem je tako, pač Kylo in Rey se morata zmeniti na enih 3-4 planetih, da on ji pove v resnici, kaj bi rad od nje, pa da ona njemu pove, da ne bo tega naredila. To se mi zdi tako, mislim, a se je treba 6-krat sfajtati za to. Veš, in eni prizori so popolnoma nesmiselni. Kylo tam na tej mrtvi zvezdi pač, Kylo reče, ne, pač ti, jaz hočem, da si ti, ne vem, z mano in da ne vem kaj, in da greva skupaj njega ubiti, kar prej sicer ni tega govoril, ampak pustimo to. In ona reče, ne bom, in ga napade, in Kylo kar njo začne napadati nazaj, kot da jo bo umoril. Pač resno se me čujeta, čisto resno, pač ni videti, da bi Kylo samo odbijal njene udarce, kar bi v resnici moral narediti, če ti hočeš z nekom zavezništvo skleniti, sam polje pač ne ubije, ker je že manjkrat na tleh. In si sem tako, mislim, kaj ti je bilo tega treba, kaj ti pa res, ko pač mene moti, nekje bi se zmenila, pa pejmo zgodbo nekam dalje. Ampak zgodba je tako, pač zakaj ne morajo narediti enkrat zgodbe upora proti imperiju, da je ves cajt upor proti imperiju in da ni vmes
najti moramo nek čudežni predmet, ki nam bo rešil ne vem kaj, zdaj je pač to tako, kot si rekel, piramidalni. Mislim, da je to Ryan Johnson hotel nastaviti, pa da so se v končni fazi odločili, da ne, magični predmeti so pa bolj cool. Ampak, ko smo pri magičnih predmetih, kak se vam pa je zdelo vse to, mislim, gled, imamo ene ideje iz osnovne trilogije, kaj je sila, ne? In potem dobimo prikole in tak midichlorians, okej, ne? Vredo, nekaj prvi. Igor, ne more postaviti. In potem, let's never talk about this again, ne? Se pravi, jaz tudi ne. Ja, in potem zdaj pridemo do tega, da v Last Jedi imamo vsi silo, cool, moving on, in zdaj pa kar naenkrat z silo lahko zdraviš, z silo lahko proizvedeš celotno ogromno flotilo. Ja, samo to je ta problem za filme, veš, mislim v loru, v Expanded loru je to kar dosti zastavljeno, v špilih si imel ta force healing. Tudi Baby Yoda se zdravi. Ja, to vem. Se pokazali, da je že bilo to prej, v preteklosti. Ja, kar so pokazali en dan pred premierom. Ja, zdaj. Dobro so tempirali, moraš priznati. Ja, ne vem, kako se vam je zdelo vse to, kaj na novo zdaj. Tale film se mi zdi, da v sklopu filmov največ stvari glede sile. Meni se zdi, zato ker Abrams ni imel nobene štorije in to je v bistvu niti ne toliko, ja, to je tudi njegov problem, pa Disneyov problem je, tu se res vidi v bistvu Lucas, kaj se zgodi, če ima en to preko, ne. Lucas je imel vse preko, ne, kljub temu, da so bili drugi režiserji pri filmih, ampak on je imel preko, takole bo šlo, ne, se tudi njega so povozili, ker koliko vem, ko je Disney odkupil, je on imel tle skice, ne scenarije, skice je imel, ne, kao, tako bi lahko šlo, pa so bili samo tako kot Luke vržem mečka, jebeš ta šit, ne, mi gremo za svojim šitom in res je šit ratov, ne, ker zdaj zadnji film je pa samo, ta slika je pomembna, to noter vržemo, pa samo je vse izprazneno. To, da v silo noter mečejo, kaj je sila vse sposobna, veš, je, Tudi mislim, da je to problem vse. Kaj pa se tebe glede na knjige zdelo, ko si jih več prebral, vse te nove stvari glede sile, to, da on celotno ladjevje, ki lahko uničuje planete, vsaka ladja posebej. Ja, to z ladjevjem to sploh ne bi. Ne, mislim, meni se to širjenje nečesa, kaj sila pač niti ne moti, mislim, mogoče tudi zato, ker sem pač vse kot tih knjig prebral, pa se mi v bistvu zdi fajn, da to ni zdaj neki, da ti lahko, mislim, pač samo neki dvigaš kamne, pa to, ampak da se nekako malo širi, ne, se mi zdi super tudi online, ne, that's not how the force works. Tako malo nakazujejo nekaj to, da mogoče pa vseeno so stvari malo drugačne, kot si mogoče interpretiramo, no. Ni me v bistvu, to me ni motilo, no. Razen ladjevje bomo ignorirali. Ladjevje pa pač ne razumem zakaj mora biti vsakič mora biti še večje ladjevje, pa še več, pa vsi mora imeti, ker se recimo tam, ko grejo oni napadati tisti planet, ne, meni bi se zdelo dosti traumatično, če bi oni tam obstreljevali mesta, pa jih sesuvali, bum, tam muna eksplodira. Ne, zakaj treba, da cel planet eksplodira v neki čip. Kaj hitrej. Je pa res, da tle vidimo, mislim, je pa super tako, kako se tehnologija razvija. Najprej rabiš ogromno vesoljsko ladjo za to, pol imaš s planeta strelja, zdaj pa že ima vsaka ladja. Jaz mislim, da je to tako. Ena bajka o mobitelih. S tem, da te so v bistvu razbili že prej, ne? Te stari stroji so tam že dolg, ne? Vse, ampak Ja, tam je, ne vem, na YouTube en prodajo, da v bistvu tisti neki Dark Side Acolytes, ki so tam zraven Palpatina, da so oni to cel cel gradile, veš, to modelali mi za novega Darth Vadera, oziroma za Empress. Tako, ne vem, Dota, veš. Ampak kaj te reči, z mito je razlavič, kako se že temu reče, pač Lucas tudi ni imel nekega logiki podrejenega sveta, v resnici zgrajenega, ne, kar se te sile tiče. Tudi Rey ne na zadnje lebdi z unimi kamni, pol pa ne more prek mal morja odlebdeti do one ladje, recimo, ne, pa more se z ladjo ščono. Zato, ker se je Igor rekel Frozen. Jar Jar Abrams je tam videl, vse to pa dobro dela, v našem filmu, se tomu kar malo tlepr popal. Ne, mislim, nekdo je zelo grdo rekel, tako da bi Reddit bot napisal film in deloma se lahko strinjam s tem. Pač problem je tu res, tako si ti že rekel, pač Disney ni imel kontrole nad zgodbo, Kathleen Kennedy je po moje tu spušla, pa htela sicer dati umetnikom, ne, dajte narediti nekaj, ne. Samo mislim pa, da se pri takšnem IP-u to zelo hitro poznane. In pač seveda, zdaj boš imel isti kreg, kot si ga imel pri 8, za brez veze, ne. Ker pač
Haterji 8, ne, bodo pač 9, koliko toliko čisla, ne. Jaz sem pa pač enostavno, jaz pa imam rad 8, pa sem ful razočaran na tem, kako grdo se je povozil. Pač 8, ne. Pa tudi ta, veš, bral sem za ene zadeve, ko Luke, torej Rey zvizne nazaj na aktu in zažge svojega TIE Fighterja, pa vrže meč v ogenj noter, pa se seveda duhec Lukov pojavi, pa reče, to ni noben odnos, da se do jedijevega meča, veš. Kaj kao, ker sem prav slišal ene fene, veš, kao, ne pa, da ga vrže preko ramena, tako se to. Ampak veš kaj pa meni najbolj večji joke pri temu? To dejansko je Luke iz 8. On je na koncu 8. pač skužil, da je bil v napak, ne, da je, pa veš, to je Rian Johnsonov Luke. To ni nič za ono retkonanje, kar se tega tiče, ne. Mislim, meni se zdi, mogoče smo se tukaj prišli do ene točke, ki je mogoče treba omeniti, da po moje ni možno, da bi nekdo naredil film, ki bi bil vsem Star Wars fanom všeč. To, da bi bil tako, ne vem, 60% fanom všeč. Mislim, da to se čisto strinjam. Force Awakens je še najbliže temu, ne? Ja, samo zato, ker je... Ker ne daje dokončnih odgovorov, ampak odpira... Ja, pa še to je bilo ful pritožvanje. Mislim, ogromno ljudi se je pritožvanje. Se mi zdi, mogoče je cela ta Skywalker... Mislim, Skywalker saga je po moje predolga, preveč obsežna, preveč ljudi, mislim, preveč 140 knjig je samo v že povoženem kanonu, igre, serije, filmi, ne vem, tega po moje čist preveč in vsak si neko svojo predstavo naredil, sploh v teh mestnih 20 letih, po moje, imamo toliko različnih predstav, da ni šans, da težko. Se tudi takšno generacijski razpon že zdaj, veš, mislim, vsi smo odraščali s tem šitom, ne. Pa tudi tako bom rekel, saj ne vem, kak je že ta Star Wars theory na YouTube, ki se sicer z njemu ne strinjam, ampak je lepo rekel, zame je Skywalker saga zaključena pri 6. Ne, in tudi ne vem, zakaj Disney ni šel bolj previdno skovati zgodbe tukaj, kao, dajmo nove like, dajmo levo, desno, pa tudi če zdaj potegneš noter Luka kot masterja, no problem, razumeš, se tudi Yoda se pojavlja, bla, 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 pač, ampak delaj konsistentno na temo, ne, pa ne rabi biti za huda štorija, lahko je Star Wars štorija, samo deli konsistentno, ne, ker naprej zdaj pri 9, a si imel kakršen koli tih easy moment, da bi lahko se lik razvil, ker naprej Rey je čist statična, edino Kylo Ren se razvije noter, da bi se rekel, ok, to ima ta Star Wars. Ja, pa prisilijo, ampak mu vzamejo karizmo. Mislim, Oscar Isaac je ful dober igralec, ne? In pol on govor, ki ga ima, je tak... Ja. Mislim, ka tak... Te si pogledati Independence. Nekaj tudi igra od vseh je v bistvu s tem, kaj so dobili, po moje čisto solidna, nimaš se kaj pritoževati, pa to. Edino pri Kylo te bi lahko malo zameril, mislim, zgodbi bi lahko zameril, no, da pač on je bad guy vse dokler Leia ne umre in se Han pojavi in on tisti meč vrže, kot ga je Luke vrgel, zopet še en callback, in se pol hitro spremeni, veš kao, to je njegov ark, vsi ostali so dosti bolj statični, se nič bolj mene dogaja, ne. Je samo ono, kako čim prej prideti do glavnega zlikovca, pol se mu pa postreljal, ne. Literally. Jaz sem res upal, da bo na koncu obratno, da se bo Rey žrtvovala za Kyleta in bo on preživel in bo ona. To se mi zdi tako, to bi bil pa tak twist, ki bi pa na koncu... Jaz mislim, da bo sta oba. Mislim, on potem, ko ubije fotra, mora Redemption vseeno imeti, ne. Ampak jaz mislim, da bo sta oba umrla, ne. To bi si mi Igor optimist. Ja, ne tako, kot je recimo 7, kako si rekel, 7 je slikal 4, ne, 8 je obrnjena slika 5, ne, bi tak, mislim, lahko da 9 pol nek tak twist. Se je, ful je na Return of the Jedi je ful. Lahko je spet isto, pa na koncu samo, na koncu nek twist, pa je bilo po moje super, no. Ampak res so šli zelo safe, zelo so razlagali vse, mislim, I'm the traitor, mislim, ne vem, kdo je to rabu. Tudi bogi haks, mislim, tako so ga hitro, meni je bil haks všeč, no. Ja, pa edin njegov razlog je pač, Kylo Ren, tle imaš fakčat. Ampak meni se zdi to dobro, da noče vsak tako vladati galaksijo, on ima pač drug, vsaj en človek ima drug razlog za Ja, no, vsi ostali v galaksiji. Drug motiv mogoče res, ja. Itak pa pol planetu se zmer potamanijo, jaz ne vem, komu vladajo v resnici oni, no.
No, Fulje je, zdaj ne vem, ali nameravajo kdaj stvari razložiti, ker tak ne vem, maska nata v sedem, ki reče, kak je dobila lightsaber, it's a story for another time. Ne, to bo Disney vse, brez skrbi, to bo vse, še tisti zadnji drobiš dol pobral z mize, brez skrbi. Pa ti ni drobiš, itak, ne. Mislim, vse to ta film bo full cache prinesel, vse toliko kot 8 zihar. Ne, manj, 8 je bo. 7 bo stala največji hit. Problem Star Warsov napram Avengerjem recimo je to, da Kitajci menijo, da Star Wars in to tak Force Awakens full time dali, probali na hypat, pa bilo tak Ja, oni imajo edino silo in to je komunizem. Ne moreš ti tako. Avengerji jim ful dogajajo. Avengerji so bili... Ja, ampak Avengerji so solidarnost med drugimi superjunaki. To, kar Kitajska... Mene bi res zanimalo, če je Ryan Johnson še vedno usedlo za kakšno trilogijo, pa če ste Dumb and Dumber odšla, ne? To je staja. Daj začni nekaj novega, pa nekaj bolj konkretnega. Veš, kaj kaže se z Mandalorianom, da se da delati, Rogue One se da delati, tudi Solo to dam, a veš, da se da delati. Meni je Solo bil čisto zabaven, ne? Da se da delati, pa da dajmo, ker to pa treba priznati, od prequelov se lahko malo pogovarjamo, da mogoče pa publika, ki pa je zdaj odraščala s prequeli, ne toliko z originali, ima mogoče malo drugačno senzibiliteto, ker vse serije, ki so zunaj, naprimer včeraj, ko mi danes še snemamo še eno, torej pregled leta, filmi, moram priznati, da sem imel probleme, v bistvu si žanrsko zdaj sestaviti neke filmčke, ki jih mi nismo obdelali, še dodatno v neko lestvico. Ker to najboljše smo, ne? Ja, seveda, nismo tako dobri. Ne, ampak zato, ker so mi serije toliko hude, postavljene. Mogoče pa mogli drug leto prišati, pa imeti najserije. Mogoče, Sam spet bo tako fulih serij, pa res obravnavamo. Ja, ker najboljših. Če zdaj gledaš, naprej, lahko se počasno, ne vem, o Mandalorianu začnemo pogovarjati. Mislim, ta tematsko zasnovo, ki jo Star Wars lahko izpostavi, od spod, torej, pa da se nanaša na nek žanr, tako kot se je včasih na samorajske pa westerne filme, se lahko v bistvu zelo, zelo dobre stvari delajo. In tudi upam, da v bodoče, jebeš zdaj tako Skywalkera, pospravi to v žep, mej tam v Disney parku, pa je to, deli neki nov shit, deli neki zanimivega, deli neki engaging. Jaz mislim, da se morajo upravičiti liku Rose in njo odpeljati v naslednjo trilogijo. Mislim, meni je bilo tako res totalno razočaranje 9. Ne, to je bil čisti rape. Ja, ker ona kar tam neki enkrat vmes tam na uni ladji, ki se podira, Fino reče, Fin, a ne gre s nami, on Fin, ne, kot tebe. Ja, meni je bilo prav tako, kot da so se fanbase, veš kao, to bi fani rekli, kva ne. Definitivno je to bila friend zone. Ne, se zdelo, če že lahko Palpatina introducejo v scrollu, bi rekli, also Rostico died. Ja, everyone is sad. Ne vem, še veš kaj bi bilo še hujše, da jo Leia v glavo drži. To bi bilo, kot noben je more kriviti, zato ker Leia noben ne bi napadal, verjemi. Skratka, prehajamo na pogovor o Mandalorianu. Če niste zasledili, to je The Mandalorian, je serija, ki se trenutno vrti na Disney Plusu, ki ga prenaša ni, tako da Disney Plus, fuck you, mi smo to večinoma pač piratizirali. Kak večinoma, nimamo druge opcije. Ja, no, skušam vzpostaviti nek dvom, če poslušajo kakšni pravni organi. Opcija je, da to naredi, če imaš ameriško kreditno kartico, pa VPN, v ZDA lahko pa si narediš Disney+. Ampak si itak v breach of... Sej, če se moralno glede samega sebe počutiš, zdaj pa nisem piratiziral, ker sem jim dal denar, si pa vseeno po zakonu glih tak kršil zakon in je to čist isto illegal. Hura. Še plačal si $6. Skratka, mi smo tle Rebelsi, The Resistance in bomo pač gledali to. Dokler ne bo Disney Plus na voljo, pa bomo pa plačali. Seveda je kreator, glavni pisec, showrunner, executive, izvršni producent, je Jon Favreau. Igra en kup ljudi, ki jih bomo sproti omenjali. Da, malo za tangentem. Jon Favreau, avtor Avengerjev in en kup drugih in igralec, ne? Ne, Avengerjev, Iron Man. In ne Jon Favreau, pisec govorov za Obamo.
Ker to so gotovo je to, kdo nas pomisli. Ja, seveda. V glavni vlogi je Pedro Pascal, pač kdor ne pozna narkosov, mu je lahko žal. Da mi zapove, a je tudi pomembno, da veš to, ker se ga ne vidiš. Pomembno je, ker je njegov glas, njegov seksi glas je. Tako da Mandalorian je meni zelo pomemben. Pa The Child je, ki ga igra, sem že pozabil, kje sem imel to napisano. Ja, meni se zdi, zakaj so si zdaj odločili, da je on The Child in ne več Baby. Od začetka, zdaj so fani začeli govoriti. The Child je naslov bil drugega dela. Ne, se tudi na Disney strani, če chceš lutko kupiti, pa samo piše The Child. Ja, ni Baby Yoda. Yoda je do tega če vpršni. Tako, jaz sem si izpisal tudi režiserje, so pač kar zajetna, lepa zbirka. Najprej Dave Filoni, ki ga sicer nekaj blazo ne poznam, Rick Famuyiwa, Deborah Chow, Bryce Dallas Howard je 4. del, potem so se ponovili zadnjega, ki ga pa čakamo, pa ga zelo čakamo, pa ima celo mojster Taika Waititi. Tako da pričakujemo noter vsaj enega Hitlerja. Jih nimamo že dovolj Star Warsih. Ne. Hočemo Hitlerja. Teh fašistov že imamo pun kurac. In Mandalorian, skratka, a Mitja, ti si tudi spremljaš Mandaloriana? Spremljam. Si tudi v prekršku. A si pogledal že vseh 7? Nisem še vseh 7 pogledal. Za premiero sva v bistvu spunco delala R2-D2 robota in je to pobral zelo velikega časa. Kdo bi si mislil? Vse je bil super robot. Ja, zelo fin robot. Boljši ka BB-8. Kje je razpadel? Ja, ne, BB-8 je tudi odličen, moram reči, ampak čist druga tehnika, mi da sva ga na roko tam Brusla pa tako. Tako da sva 5 epizod so pogledala, ampak še ne, ampak mislim se mi zdi, da to ti težko kdo kaj pospojila, ne. Ja, ni, ne vem, kaj. Poleg tega se zelo dogaja. Ampak je pa sem dober, tako da. Ja, no, to bolj boš razočaran, kot ti mu spojljali za 7 del. Skratka, serija. Bomo. Ne, jaz nisem videl, ampak... A ja, nisi še to... Pa se ni noč. Pa dobro, mogoče pa... Mogoče lahko spustimo. Ja. Pač recimo pač tako, men se je zdela pač tako, kot mi to rekel, zelo dobrodošel, pač neka stranska štorija v Star Warsu in resen dokaz, da pač tle imamo celo fucking galaksijo, zakaj ni več likov, ki niso v sorodu, zakaj niso pač zgodbe, ki nimajo nobene veze z... Dobro se... tam ima malo z imperijem in vse skupaj, ampak se ne nima tok, no. In posebej prvi 3 ali 4, ko je ta enotna zgodba, pač najti tega otroka, ubraniti ga oziroma zbežati z njim ali karkoli, je tako res posneta v tem stilu nekih špageti westernov in je blazno dobro, no. To je res nekaj, kar lahko gledaš in uživaš. Se zdi, edino zadnje epizode so meni šle tako, malo so mi bile nenavaden pač ta način, dajmo se spomniti enega žanra filma ali pa dajmo eno klasiko in dajmo Mandaloriana not, vse pustimo iste, vse klišeje not sem tako, to mi je bilo malo tako hecno se mi zdelo, ampak razumem, da je to dajmo malo si spočiti od glavne štorije, pa dajmo še neki mal pač epizod. Jaz bi pa v bistvu ravno obratno rekel, zato, ker ima en človek to preko, če je Feige pa še on, ne Feige, kako sem fuknil, Feige ala lik, ne, Favreau pa on, ki je Clone Wars delal, oziroma Rebels, ne, nima veze, režiser, ki je imel tisto preko, ne, ona dva sta za volanom, te zadeve. Pač vrnila ste se koreninam, ne, torej westerni pa samuraji, pa tudi ti homaži potem prav dotičnim filmom, rečemo 7 samurajev, ali pa jaz sem še imel potem feeling na Kung Fu z Carradineom, ne, naprimer, ker so ta epizodične fore, kao da pač on pride pa neki rešil zadevo. Tudi Hulk serija recimo je bila isti format, ne, samo da je bila s Hulkom. Čudovito. To nima z westerni nič veze, ampak okej, ne? Ne, je isto, čisto isto je ko Kung Fu. Samo da je Hulk namesto Kung Fu mojstra in da se na koncu namesto, da bi Kung Fu uporabil se... Ja, samo Igor, okej, zdaj smo šla na tangento. To je isto potem, ko ona fora tista B TV serija, ka Angelčeka, veš, ovi tip. A si to kdaj gledal? Ne, to moja stara mama je to bila rada. Pač neki, v 80-ih je bil neki tip, ki hodi, ampak je Angelček, pa isto rešuje, v vsaki novi vasi, kao bad guy, ista fora, ne? Pa A-Team. Ja, no, to je to. Tip, ki je Angelček. Saksena. A si ti se mešal s The Saintom?
Ne. Ne. Ne, nisem. Aksena. Prav dobesedno angelček je spadal z nebesa. Ja, samo je, bom dal zapiske, lahko pogledam. Skratka. A si mislil Stuart Dalija pri Clone Warsih? Kdo je? Ne, Rebels, Star Wars Rebels, animirana serija, je bolj za deco orientirana, ampak da full lore noter, pa tudi tam, mislim, da se zopet vrnem nazaj, nek folk, naprimer, en folk se dobesedno spraševal, kdo je, s kom je v sorodu ta mali na koncu 8, ki metlo dvigne, pa se pa ste vi vsi prizadeti, mislim, ta force je vse prisotno. Filoni mi to, kaj je prvi del posnel. Ja, no, skratka, tukaj mi je všeč, zato ker je tematska konsistenca zelo podobna, kot si imel na začetku, kjer je Lucas imel vajeti v Skywalker sagi. Tukaj pa mi je tudi všeč, zato ker je pač, ta tematska konsistenca ti da nek kontekst, ki je malo bolj trden, te ne bega, te ne zmede. Ne? Pa hkrati lahko zelo konsistentno, oziroma sigurno dodaja k tej plastičnosti sveta. Naprimer, tudi za Mandaloriane si imel v drugih knjigah ali pa serijah že neke določene, ne rečem, this is the way for, pa Beskar, pa levo desno. To me je bilo všeč, da lahko v bistvu take zadeve noter pripravljaš, ne da samo Boba Fett, ki je sin Jango Fetta, ki je v bistvu samo naštevaš neki shit. Ne, tu imaš kao več, družben kontekst, to me je bolj pri tej seriji. Ampak gledaj, se jaz razumem, mislim, se pri samurajih je še okej, ker so pač samuraji so podlaga za western, ker je neke vrste podlaga za Star Wars očitno, ampak pač ta heist movie v 6. delu, to me je malo. Naprimer, okay. To je bilo pa res čist mimo vsega, se mi je zdel. Ampak moram pa reči, da meni je to res, pa tle se vidi pa spet to, kar se je sicer zdaj tudi v 9. Kakšen svet je to, kakšne enih stvari je noter, kakšne lepe pokrajine. Tle, ko se odprete Mandalorian in si sem tako, si rečeš, koliko živimo v letu 2019, ko se res v eno serijo vrže tok cache-a. In toliko dobro se naredi, kakšna razlika je to od Herkula pa Ksene v 90. Res noro. Včasih kar težko verjameš, da gledaš TV. Dober, pa tako se mi zdi dober fura. Nekaj detajli, tako kot tam v 5. epizodi, ko mu reče, zakaj si ne daš čelaj dol, a si gangan. Tako mislim, nekaj tako dobro speljan, ni treba velik, res ima velik budžet, ampak tudi takrat, ko ga nimajo, se mi zdi. Kar je. To po mojem je res ta prednost, vedo, kaj delajo, poznajo lore, poznajo vse zgodbe odprej. Pa za razliko od recimo Agents of S.H.I.E.L.D., kjer je tudi so lovili da ampak lovili so to, nimamo budžeta za to, da bomo imeli efekte kot filmu ali celo kaj več kot 2 minuti Sama Jacksona, ampak vseeno probamo štorijo furati. Ampak hkrati so morali resno se prepopati na filme, pa vse to delo tukaj, pa lahko čist brez tega. Je tako zelo odrasli, ker v bistvu Star Wars se še vedno zelo hitro prepopa, kao ta kiddie stuff, veš, tudi zgodbe, pa to ta za deco namenjena. Mislim, moj fotor mi je celo, kaj gledaš to stranje, to za neki vitezi tam le gor, pa čarovniki vesolja, kar tudi je, seveda. Jaz sem odraščal, naprimer, na animirani seriji The Droids, samo 1 sezona, to bilo 8 delov, tega šita še najdeš ga tega, Ivo, ki razumeš. In če primere zdaj Mandalorian, ki je tudi tako, kako ne rečem, offshoot originalne sage, to je tako bolj zrelo, tako bolj resno in to se mi zdi, da je ta nov moment v senzibilnosti novih gledalcev, da tako rečem, ti nucaš ala Game of Thrones ali pa rečemo The Wire ali pa Soprano shit, da postane zanimivo, pa da lepo počasi gradiš kao ta zelo plastičen svet. In to bo tudi pripeljalo folk noter, bo folk metal potem onih 7 evrčkov za Disney+. Tako se to dela, ni pa z brzojavko do Exogola, ali what the fuck was that? Okay, dobro. No, če smo že imeli Agents of S.H.I.E.L.D., bom jaz pač tako, kar je povezava, seveda. Mora odgovoriti. Ne bom odgovoril, sem pač povezava, je igral zdaj v zadnjih 2 delov zima, je igrala Ming-Na Wen, ki je Agent May v Agents of S.H.I.E.L.D. To še predvaja. Mulan, In tudi Mulan, glas od Mulan je bila. Hvala, Mita. In je tam badass, pa tle je badass, on mal na hitro obračuna z njo, oziroma obračuna, se ne obračuna, sem počil. Pojavi se tudi Gina Carano v 5. delu.
Ja, zdaj v 7. je. No, oprosti, a smo ti pokvarili. Je bilo za pričakovati, da se vrne, no, ampak njen lik se mi zdel, da je dokončno so se nehali pretvarjati, da koliko je Star Wars si sposodil od Dune, ne? Ker so jo kar lepo poimenovali Dune. Ja, ona se piše Dune. Dune. Ja. Plus Spice so uvedli in v Mandalorianu in tam kar naenkrat omenjajo Spice. Ma neke psihotropične knjigo, kaj je mladinska knjiga zdaj izdala, kaj je že v Hitlerju, kako se je zadeval, pa se mogli fašistom dati še neki pač Spice. Meni je ona zelo dobro špila, prav presenetljivo, ker ona je MMA fighter, ne? Ja, ampak se že ima ful dolgo kariero. Mislim, tak, jaz se nisem prepoznal, priznam, tudi seveda gledam MMA fighting. Kdo je že ona, kjer lik? V Deadpoolu. V Deadpoolu, ja, Angel Dust. A ja, to je ona. Ja. Okay. Tam je, oni tip ni znal prav zares posnet, pa zgleda, kot da je tak še 6-krat večja. To je ona, ki reče Deadpool kao, look, superhero landing, buf. Ja, dobro. No, ok, kaj te pa rekli na Baby Yoda, oziroma The Child. V redu je, mislim, fajn, imate en tak lik, ful se mi dopada. Meni se zdi, da so ful zmagali, ker če ne bi bilo tega, če bi bil pač neki Groot ali pa Baba Frick, naprimer, ki je tudi cute, moram priznati, da bi bilo pol manj zabavno. Ja. To je kar zadetek. Pri tretjem delu, ko pripela nazaj The Childa, Werner Herzogu, pa ga on odpela, ko on zajoče tam, jaz priznam, jaz sem se jokal. No. Ja, tak je zašpila na eno struno, sem mislil, Disney, he make me cry. No. Ja, Jesus. Ti to rekel. Disney pa veste, sem mislil, nova igračka. Ja, itak. Se po mojem, mislim, da bral sem zgodbo, zakaj ne morem kupiti te igrače, ker bi rad to imel. In pač mislim, da je Favreau prav prosil marketing, naj še malo počakajo, da ne bojo spoilali. Zdaj pa je seveda problem, ker ni te igrače za božič na policah. Ja. Dragi Božiček, če poslušaš, jaz sem bil zelo priden celo leto, res, jaz bi imel Baby Yoda, res. Ampak pravega, takega. Prav pravega. Ja, takega, ki se oglaša, ne ono. Fulje. Cartka, nedino res, pač zdaj v zadnjih delih tudi to, pač zaradi tega mi zadnji del niso ljudje, ker ne vejo čisto, kaj naj z njim počnejo. In potem se kar neki skriva po omarah in tako pa. Meni je pa tako prav zagonitelj lik, ker kao hkrati mu govorijo otrok. Po drugi strani je 50 let star, pa kao špila ninjo celo v onem 5. ali 6. delu, se skriva pred onim robotom, pa zdaj v zadnjem delu, ne bom preveč spoilal, v zadnjem delu ima tudi kar neke fite, ali kako se naj tem reče, kar neke izpade, ker prav ne veš, čakaj malo, a on neki kuži, kar mi ne vemo, je to za neka zgodba, ki se ne veš čisto točno, kako je njegov v resnici razvit, ne veš, a on šteka, kaj se dogaja, ali sam tako pač reagira takrat, ko mora. Pač silo uporablja samo nobeno teh, to mi je všeč, nobeno onih likov ne ve, kvad hudiča se dogaja, on kar tam... Noben ne pozna midi-klorija. Ja, očitno. Nikak še ni slišal za nje. Mislim, jako zanimivo, pa tudi zdaj, da viš ne smem spominjati zdaj, ampak ker torej 4 deli so bili zelo tako malo homaži pa levo desno, pa zdaj zadnja 2, torej 5. pa 6. del sta bila malo tako, kako na temu rečem, filerja, Ja. Pa kljub temu, da, to še moram poudariti, všeč mi je, kakšen je format. Pol ure, ker je ravno dovolj. Ja. Veš, včasih pred Netflixom se ti zdi, to bi lahko 10 minut komod malo popucal, veš. Pa Game of Thrones. Naprimer, tudi. Pa tale epizodičnost, ki je na tedensko logiko naravnana, ne takoj zabija. To se mi zdi zelo pomembno. Naprimer, to imam zdaj tudi pri Witcheru problem, ker zdaj bi takoj vse popavcal, ampak nimaš pa zdaj malo raziskovati. Torej, Witcher je actually dober? Meni je dober. No, cool. Mene je dobro. Smisel, da mi ne bo, pa... Pa si videl Henrya Cavilla v banji, pa si rekel. Pa njegov pilot, o tem se lahko kdaj drugič pogovarjamo. Dajmo se kdaj drugič o tem pogovarjati. No, ampak, se pravim, tu zdaj v zadnjem delu pa postane zopet tak very serious shit. Cool. Ena smrt se zgodi, ne bom rekel kdo. Pojavi se tudi ta lik tega Esposita noter, končno. Takoj
postane že vse malo bolj resno, neki Mexican standoffi pa tako naprej. Ja. No, cool. Pa tudi to, kar si ti prej omenil, da te zmota ta heist fora, se to je pa čist, se meni zdi iz špageti westernu, prav Leoneov tih variant, kao neka heist fora, da gre the good and bad, ne? Se je, sem pač bolj spominjan na kakšne Ocean's 11, pa ne vem. Tudi, samo se mi ne zdi toliko nasilno noter vrženo, kao meni je bilo organsko. Ne, ampak veš kaj, tle ta fora iz Poe pa tale, kar smo že rekli, Kerry Russell, pač kao, midva se pozna, pač on ima full backstory, full je bil tam neki noč ne zveš v resnici in se sam tako, o moj bog, a lahko en moliko pustite, da nima nekih tragičnih backstory, da ni prevaral 26 ljudi. Pač Spice Boy, toliko da se ve, da ni homo, no kao, sad zato je noter vrženo, boga Kerry Russell. Ja. Skratka, pa jaz moram priznati, da mi Pedro Pascal je odličen igralec, to vemo, ampak tle v resnici ne veš. In zelo se mi zdi fino, kako so, ravno zaradi tega so mi bili prvi deli, ki so tudi zelo počasni. Zelo tako počasna zgodba in tako. In se mi zdi, da fino deluje, ker pač Pedro res nima kaj za početi v resnici, ker ima skozi masko na glav. In to je lik, kjer ti nimaš nekih, pač če bi dobil on Oscar ali pa Emija za igro, v resnici ne veš, zakaj bi mu je dal. Meni se pa zdi, da je zelo fizikalen. Ne, se hočem to povedati. Ful je dober, glede na to, da ga ne vidiš. A veš pa, da bi lahko bil tam zadaj, tam spode v resnici kdorkoli. Če bi zdaj igralca vprašal, bi ti rekel, da z masko je najtežje igrati, ker bi glavno tega, ker ta Evropa teh obraznih emocij pa mimike, ne. Ampak jaz mislim, da prenaša nekaj, da vseeno gre skozi, no. Pa že super, 100 videov je že, ne vem, koliko ste gledali na YouTubeu, kauna dva, ko mu Baby Yoda, pa se prečujem otrok, prižiga pa ugaša neki vladi. Ma zdaj full teh nekih venim, ki sem jaz gledal, pač predvaja Last Christmas. Ne bom. In on ga pogleda in spet prižga in je pač spet Last Christmas. Ne, Baby Yoda neki. Tako da ja, pač imaš te, jaz bi sicer dal mogoče Radio 1 ali pa nekaj. Skratka, Audič disal, kvat. Zelo na easy. Ampak Radio 1 imamo tudi... No, evo, super, so odličen segway. Igor, če mogoče pojasniš, bili smo na premieri 9 in... Uroš Bitenc, vemo, da si naš fan, mi smo tudi tvoji fani in lepo te je videti vedno na premierah, ker si navdušen nad sci-fi filmi. In naša prisotnost. Ok, pač malo se moramo zahvaliti našim fanom, no, jaz mislim, da vseeno je lepo, da jih imamo in naj bo čim več. Skratka, Mandalorian bi še kdo kaj, Mitja bi še ti kaj dodal, kako se je tebi dopadlo? Meni se zdi super, spominja me malo tako na Orville, no. Pa na Firefly, tako neke take serije. Ti si fan Orwella drugače, ne? Velik, tako da. Jaz ga v bistvu sem par delov pogledal. Mi ni bil slab, no, ampak v resnici nisem nadaljeval. Meni je tu close to Star Trek, pa vem, Seth MacFarlane je huge fan, ampak meni je Star Trek taka svetinja, da ona biš... Meni se je to boljši Star Trek. Mislim, jaz sem full fan Star Treka, pa mi je to tako skoraj najboljša Star Trek serija. Ok, mi to. Samo da se ponovim, jaz sem gledal do 4. dela, pa ne morem soditi, nočem biti nesramen. Samo tako mi je bilo, ok, Star Trek s humornim spinom, nič nimam proti temu. Jaz sem bolj v drugi sezoni bil precej razočaran, ker skinejo enega od likov, eno junakinjo, in to na zelo beden način, kot bolj izveš, zato ker je nehala datati showrunnerja in glavnega igralca in potem pač ni hotela več igrati ali pa on ne, se vseeno, v glavnem ona gre bek in polja zamenjajo z eno, ki je tek. To pobi zamenjajo. Ne. Ti pa imaš ful dobro mnenje o Sethu MacFarlaneu. Ni Adriane Paliki, ono, ki je bila ful močna, ko je nek alien, ki so ful močni. Ok, zdaj se spomnim. Ja, ne vem, pač on je smešen, no. Jaz vedno mislim, da smešni fantje dobijo lepa dekleta. Pol pa mi gledamo fantasy, veš? Kakšen žgoč brn. Da si kar povrdel malo. Še ena runda, kaj pričakujete zdaj od Star Wars, kaj bi si želeli? Za naprej. Jaz bi rad Ryan Johnsona trilogijo, pa da ga namen ne drka. Samo da vidimo, če mora ta ali ne. Evo, jaz bi mu prvoščil, da naredi pa za sebe zaključeno, veš. Ne da je zmešano, zdaj.
en človek, ki ima vse preko, pa tudi ne trilogije. Tudi to se mi zdi takšno rahlo problematičen format, mogoče za današnje čase, ker Star Wars itak je na trilogijo zgrajen. Dajmo neki, no ne naredi neki, pa pust ga na miru, evo to. Pol pa ne se še drugi loti, ker Star Warsi ne grejo nikom, to preč keša noter v tem. Ja, ni tako, da še bojo. Mitja, kako se tebi zdi? A je kakšna knjiga, a obstaja kakšna knjiga, ki je tako ful dobra, da bi lahko bila film? Problem je v bistvu, da mislim, jaz v resnici novih knjig nisem bral, jaz sem bral te stare knjige, ki zdaj tak niso več canon. Tako da ne vem, to po mojem se sploh ne bojo mešali. Se pravi, da to pomeni, kaj da niso canon, da pač Disney nima nadzora. Ne, Disney, ko je kupil 2014, je vse, kar je bilo poprej narejeno, ki se je imenoval Expanded Universe, torej knjige, romani, špili, ta vse ven letel. Je rekel, to ni canon, zato da lahko oni gradijo potem sami. Pa seveda se pa ful nanašajo, naprimer Admiral Thrawn, naprimer, ki je bil v Rebelsih, je bil v Expanded Universe, pa naprimer Force Healing, to so vse potegnili. No, ampak recimo v Extended Universe je Chewbacca umr, pa ga ne mogo imeti nazaj, ne? Tudi, ja, čeprav tam je malo morje čtiva, ki živi ali pa ne živi, pa Luke ima deco, pa ne vem, kdo ima vse deco. Ja, s tistim, mislim, to je v bistvu še kar logično. Če so hodili snimati 7-8 let, je logično, da niso mogli pobrati knjig. Lahko bi pustili knjige, ki so se kao prej dogajale, ampak pa Han Solo ne bi mogli posneti. Tako da jaz to čisto razumem. Kaj pa tiste, ne vem, Knights of the Old Republic, pa tiste scene, je tam kaj takih zanimivih štorij bilo, če se kaj tega veš, mislim, če te za ful zanima to, ne, mislim, kao v dvojki, ali kao neka ta Jedi, mislim, The Republic, ki obstaja že 1000 let, Knights of the Old Republic se dogajajo prej. To so ful hudi špili. Mislim, res hudi RPG. Zdaj, če bi, ne vem, lahko bi črpal, pa se mogoče kjer film tale postavil noter, res mislim, da bi to folk gledal isto. Ja, vidite. Pa res tako, kako si rekel, imaš ne take mehne zaključene celote, mogoče posamezni filmi, jaz bi videl Kenobija, pred bi videl Boba Fetta. Se Kenobi je že itak zacahnen. Kenobi serija. Z Jugonom. Ja, tako, mislim pač, ampak neki, kar, ne vem, 8 delov, ali pa ne vem, ali pa 2 filma, recimo, ker ima en človek čez, pa to se posname, pa da se ne naveže, da mogoče se pojavi noter, ne vem. Ja, rečemo. Velik neki, ampak ja, ločeno. Pa velik takih. Glavna fora je ravno to, kar Yoda govori, control, you got to have control, razumeš, samo to mejne, veš. En modaj pa ne on naredi. Zdaj, Marvel pa LucasArts so itak po Disneyju, da mogoče pa, veš, nekoga kot je Feige, ki ima... Feige bo delal en film. Naprimer, veš, nekoga takšnega, ki ima pregled nad vsem, ne? Se pa ti povabiš režiserje noter pa skupaj zbockajo tole zgodbo. Zdaj imajo Kathleen Kennedy to dela, no? Ja, pa ne vem, če je imela toliko kontrola. Če vidiš pri zadnji tej zaključku trilogije, da niso vedeli, kam to pela. Ne, Marvel je tudi imel ta problem, recimo, ker je prej bil še en executive poleg Feigija, ki je bil mnenja, da ženski lik je pa meh, ne? In zato tudi smo do 2020 moramo čakati na Black Widow film, ki bi ga mirno lahko imeli 2010 ali pa 2012 mogoče, ja. In bi bil tudi bolj smislen, ker bi bila še živa. Ne, se tudi pri Marvelu se lahko zgleduješ, koliko v bistvu oni žanrov noter potegnejo, pa kako so zaključene celote, ne vem, Captain America, trilogija, da se tak izrazim, ima različne žanrske pristope noter, ne vem, spy movie, pa ne vem, kaj še li Vse to so tudi probali z Rogue One pa s Solo. Ja, meni Rogue One je v bistvu en ta boljših Star Wars filmov, no problem, ne. Treba imeti bolj smiselno idejo, kam pela. No, ampak očitno poskušajo, ne? Očitno bojo ne dela zdaj, Disney Plus imajo plat za serije, pač Obi-Wan bomo še dobili, Mandalorian brez skrbi ne bo ostal pri eni sezoni sam. Ne, so že delali. Tako da ja, sej. Skratka, pač zgleda, da so skužili tudi, da je pač tako, da ni, mislim, prej so bile itak že knjige pa špili, pa vse pa risanke, ne? Jaz pričakujem še kakšno risanko najbrž, ne? Pa še tako. Clone Wars pride 7. sezona ven. Ja, risanke bo še itak. Čakaj, itak delajo Star Wars Resistance. Rebels so zaključili po 4. sezoni. Veste, tisto je, tako bom rekel, priporočam, če koga res ful zanima Star Wars, ne, je bolj kiddie oriented, pa so bolj take otroške zgodbice, ampak dodaja pa ti te neki svetu, pa temu plastiki. Mislim, jaz tak, če kaj bereš ali pa delaš, ko moci gor vržeš, pa pogledaš. Tako da ne, to bo Disney bo več brez skrbi, da bo pocuzel ta mlek. Ja, skratka, materijala imajo še ful in ko jaz mislim, jaz hočem Baby Yoda spin-off, najmanj tako, mislim, če ga bo Mandalorian kje pustil slučajno, če ne, pač naj z njim
hodijo kot pa imata ta buddy. Jaz pa mislim, da to bi bilo zelo zanimivo. Mislim, Mandalorian se dogaja med Return of the Jedi pa Force Awakens, ne? In takšen močen lik, kot se zdaj trenutno postavlja ta The Child, ne, Baby Yoda, ne vem, kako bi se potem zdaj, veš, mislim, to je zopet ta fan vprašanje, ne, kako pa ga lahko potem v tej novi trilogiji ignoriraš, ne. Se ga ne, zraste Snowka. Baby Yoda, he gonna die. Igor. Disney, ki meka mi kraj. Je mogoče pa gel odkrivati nove galaksije. Se nisem ena. Samo ena. Ja, ne, mene recimo zanima zdaj ne vem, ali napiše na začetku v galaksiji, daleč, proč davno. No se pa prej ne pride v naša. Zdaj ne vem, ali Phantom Menace ali v Clone Wars je, ko pokaže senat, so v senatu E.T. Tako da to bi bil spin-off, ki bi me zanimal. O moj bog. A ja, prav tako podobni E.T. Ne, tako isti so. Ne, isti so. Ta taki Lucasfilm joke. Lucas Spielberg sta pač bestiča, pa pač take stvari počenjata, ampak gledaj, mene bi zanimalo. Ni še davno od Alienov, pa Predatorjev. Ne, Ridleya Scotta ne marajo. Škodaš. Še kdo... E.T. ni noj, da znaj naše galaksije. Ja, mislim, vse v knjigah je cela serija, sklop 22 knjig o enem ljudstvu, ki pridejo iz druge galaksije. Tako da obstajajo tudi druge galaksije, očitno. Za nas. Doša mi je prav. Koliko let mislite, da bo trajalo, preden Disney kupiš Star Trek pa naredi crossover? Zdaj si se pa dotaknil mito tega vprašanja. V redu bo, ne bo se zgodilo, res ne. Da sploh ne vem, kako bi to šlo skupaj. Ja, Disney bo itak slejko prekupil vse, tako da bo imel... Ja, lej, the first order spreads his wings across the galaxy. Mislim... Se v resnici, kaj še manjka v resnici Disneyu? Kakšna franšiza velika še jim pa manjka? Ne, mislim, da se bojo vstavili, kar se tega tiče, ker bojo antitrust faze. Ja, že s Foxom je pomalo. Kdorkoli razen Trumpa predsednik, jih bo kar... Vse, ampak Amerika ima to kar mile zakone glede tega, kar se... Zaenkrat, če bo kdorkoli drug predsednik ZDA, bojo pa se resno spravili na to, pa isto ne bo drugega predsednika ZDA več. Ja, ne, mislim, da bo umrl na eni točki. Palpatine nikoli ne umre. Trump saga, veš. The rise of the Trump. A je kdo hotel še kaj povedati? Ja, no one never truly dies, ne. Ne vem, po moje to to, no. Mogoče dobimo kakšen Jar Jar Binks film, ampak... Jar Jar Binks, to bi bilo. Ja, kakšen tako zabaven goofy, zakaj pa ne? Jaz bom pa še rekel to, dajmo malo časa še temu. Veš kaj po moje tudi zanimivo? Star Wars filmi so vedno kontroverzni, ko vem prijo. Vedno se popluvajo ali od kritikov, ali od fanov. So pa ko nekaj časa mine, pa se tako kar obrača. Mislim, zdaj, marsikiramo, zdaj že Last Jedi, kar tako, it was not so bad as it seemed. Tako da mogoče bo tudi 9, zdaj mislim, jaz se bom zikar še parkrat pogledal, da mogoče se pa res odkupijo. No, vsekakor v naslednjem letu pač nimamo nobenega filma, to zdaj že šele N20, ne, pardon, N20? 21? Ne vem, kdaj mislim, da borili nazaj na 22. Zato, ker 21 pa pride Avatar, ki je zdaj tudi njihov, tako da to je zdaj the next big space adventure. Zdaj bo 3 Avatari bojo še, ne? Ne. 2 sta že posneta, pa priprave so na še 2, tako da jih bo še 4. Ampak bojo prišli bojo prišli na 2 leti, pa bo nekaj pauze, pa bo še v glavnem 27 pride zadnji. Ni da me strah. Pa bo pa združil Avatare pa Star Wars. Ni me toliko strah, ampak v resnici Avatar ima še manj zgodbe, še manj kaj za raziskovati kot Star Wars. Ne vem kaj, čeprav dokler je Cameron za volanom, mogoče pa celo rata neki, ne vem, bomo videli. To si govori tudi za Terminatorja, ki ga je požegnal. Ja, ok, požegnal ga je, ampak po moje tako skozi zaprta vrata, tu imaš samo nared. Tu imaš samo nimi kazati. Samo nimi kazati. To je to, otrok. Ljudje in ljudine, to je bila že naša 35. epizoda, če verjamete. Drugi božični specialc, 8. uradna epizoda druge sezone, v njej smo se pogovarjali o filmu Medzvezdne vojne, Vzpon Nebohodca in seriji Mandalorian.
Poslušali ste torej podcast po imenu Obod, podcast za serije, filme in risanke vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Mitja, to z Ladjevjem, to sploh ne bi, Bosnič, Mito en rep se je zgodil, Gegič, Igor, mislim, da nihče tu ni gledal Ledeno kraljestvo 2, in Aljoša, jaz sem poln sile Harlamov. Tole epizodo smo posneli v prostorih uredništva Mladinske knjige oziroma Cankarjeve založbe. Če smo zadnjič torej snemali pri Igorju doma, smo zdaj tako rekoč pri meni doma. Razen, da nismo snemali v moji pisarni, ker tam sila gotovo ni uravnotežena. Hvala seveda distributerju 2i film, drugi film, domnevam, da se to prebere. 2i. Ja, kar 2i je. 2i film, ki nam je prijazno častil karte za predpremiero filma v Cineplexu Kranj. Nič pa ne bomo pohvalili Disney Plusa, ker še ni vzpostavil svojih pretočnih storitev v tem delu Evrope, zato si je sam kriv za... To smo že povedali. Ker imamo danes gosta, Mitja, boš mogoče ti povedal, kako se te najde na internetu, a si kje dosegljiv za kakšne fane ali pa vprašanja za NMN, ali imaš vse nastavljeno za zasebno? V bistvu bolj manj glede NMN, torej na meni nevidnega na Facebooku in na Instagramu. Na Twitterju te ni, ne? Na Twitterju me ni. Tudi v bistvu osebno me tudi ni na drugih stvarih, no. Ampak smo pa pač znamenj vidnega tam, če tam kaj napišete, bom verjetno tudi, verjetno videl ali pa. Skratka, če hočete 19. septembra se vidimo v živo. Ja, skratka, če hočete vedeti, ali bo J.J. Abrams letos prišel in drugo leto prišel na meji nevidnega, pač pišite tja. Ali pa, ne vem, Baby Yoda. Fingers crossed. Če vam je bilo všeč, kar ste slišali, šerajte, lajkajte naš podcast, naročite se nam preko vašega najljubšega appa oziroma ponudnika podcastov. Mi toplo priporočamo Castbox, koliko že zadnjih, ne vem koliko se epizod. Dajte nam kakšno oceno na iTunesih, podprite platformo Aparatus z odličnim izborom podcastov za vsakega in če ste danes strahoma spoznali, da še nimate darila za vaše najbližje, v mestu pa je seveda nora gneča, pojdite na canva.com in s tem orodjem za amaterske oblikovalce izdelajte vstopnico, ter na njo napišite, da gre za bon za brezplačno poslušanje podcasta Obod vsak drugi torek. Seveda sem tle primoran dodati opozorilo delka agencije Obod za tožbe in jamranje. Tudi ta življenjski trik je brezplačen in najbrž mišljen, da je duhovit. Za pravne in druge odškodninske posledice torej ne odgovarjamo. Na Twitterju nas najdete kot @podcastobod, na Facebooku smo podcast s K-jem Obod brez pikic, tako je tudi na Instagramu, tam delimo rajcere, prikolice in druge zanimivosti in tja lahko usmerjate vprašanja, pripombe, komentarje, modre plane za zvezdo smrti, pritožbe, predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Tole je bila, kot že rečeno, 35. epizoda Obodovke in Obodovci. Če ste bili pridni, vam bo Božiček prinesel kaj lepega. Mi pa nismo religiozni moralisti kot Božiček in vam bomo novo epizodo servirali že čez en teden. Natančneje, slišimo se spet 31. decembra, na Silvestrovo, ko bomo za vas opravili pregled žanrskega filmskega leta 2019. Obodovci in Obodovke, naj bo sila z vami, kaj pa drugega.